Klara, po brzih je naša naslednja tekmovalka, kot Celjanka Strong Infinity The Moves, se tekmujeta pa za Konjeniški klub Celje. Nastop brez kazenskih točk pa za Lojo Anderlič in Leksija. Pripravi se en številka 27, Mišel Turkuš. Lucija Stanič. To bo višina ovir 90 cm, bo pa to tekma v dovoljenem času. Naj še povem, da se parkour zdaj prestavlja in bo enak za naslednje dve tekmi, torej za 90 in 100 cm. Tekmom kategorija A nič, višina ovir 90 cm, sicer pa je to tekma v dovoljenem času, tam pa je 80 sekund.
Naslednji, njegova kobila Nebita Zen, tekmujeta pa za nemški klub Hipodrom Kamnica. Thank you.